Tukaj ima napravico, kam lahko omogoča snemanje česarkoli, kadarkoli. Sem Žiga in danes bom predstavil iRigKeys25.io. Reče se ji 25.io z razlogom. Ima namreč 25 dinamičnih tipk in audio vmesnik. Torej, iRigKeys ne deluje kot običajni synthesizer, ampak deluje kot midi klaviatura. To pomeni, da rabite neki zunanji vir, kot je na primer računalnik, in potem računalnik povežete s programom, kot je Ableton ali GarageBand. Potem s tem programom pa lahko gor dajete sounde, ali je to klavir, ali je to neki synthesizer, bas kitara, kitara, imate ful enih opcij. Okej, torej v osnovi imate klaviaturico z dvemi oktavami, torej 25 tipk. Nad tipkami imamo 8 pedov oziroma blazinic. Te so najbolj pogosto uporabljeni za snemanje bobnov. Lahko pa gor date tudi kakšne druge zvoke. In ja, zaradi tega, ker je to dvooktavna klaviatura, imate tukaj še drsnik za oktave. Torej lahko greste dve oktavi bolj dol ali pa dve oktavi bolj gor. Na levi je pa še en drsnik za pitch oziroma za ton. Lahko greste en ton, pol tona bolj dol ali pol tona bolj gor. Če je naprava povezana z računalnikom preko USB povezave, dodatnega napajanja ne potrebujete. Ima pa možnost na baterijsko napajanje, v primeru, da bi želeli snemati na terenu preko tablice ali telefona. Ima tudi vhod za slušalke. Poleg vhoda za slušalke je pa vhod za monitorje, v kolikor bi hoteli uporabljati iRig v studiu settingu. Največja razlika, ki loči ostale midi klaviature od iRigKeys 25, je audio vmesnik. Zaradi audio vmesnika lahko gor priklopite bas kitaro, kitaro ali pa celo mikrofon. Priklopite lahko dinamični mikrofon ali kondenzatorski mikrofon, ker ima možnost phantom powerja. Poleg tega imamo še dodaten izhod za priklop kitarskih efektov. Za namen prezentacije bom uporabil Ableton 9 Live. Ta program dobite ob nakupu klaviature zraven. Poleg veliko druge programske opreme, ki je kompatibilna in z Mac in Windows računalniki. Demo je narejen samo z zvoki iz Abletona, če pa kupite klaviaturo, pa zraven dobite še veliko več. Za vse glasbene navdušence. iRigKeys 25 lahko dobite v naši trgovini ali na www.musicmax.si.